Moje branje Cankarja se je začelo z iskanjem odgovorov na vprašanja, kakšno je bilo Cankarjevo zasebno življenje. In Cankar v svojih delih recimo zelo natančno popisuje življenje na Dunaju pri družini Löffler in prav ta postavitev hiše Marije Pomočnice Silvana Omerzuja, ki je nastala na osnovi Cankarjevega romana, to je pravzaprav resnična zgodba Male Malči, ker je prav Cankar spodbudil Löfflerjeve, da so jo dali v to Haus der Barmherzigkeit, hišo usmiljenja na Dunaju, kjer je pravzaprav umrla in vse te zgodbe iz hiše Marije Pomočnice so pravzaprav resnične zgodbe. Lahko si predstavljamo tudi pozneje, ko je Cankar prišel v Sarajevo, kakšen preskok je bil to za njega, da je živel v enem intelektualno zelo bogatem okolju, da je bil gost nadškofa Štadlerja in je tam napisal Hlapce, to sjajno dramo. In iz Sarajeva se je vrnil na Rožnik in na Rožniku lahko začutimo, kako so ga crkljale te gostilničarke. Najprej Nina Bergman, kateri je pisal krasna pisma, ko je bil pri Krajgerju na Sveti Trojici in pozneje Mici Pfeiffer. In pravzaprav moramo Cankarja brati tudi skozi to njegovo življenje, ker je vse to njegovo delo prepleteno z tem, kar je doživljal in kakšne stvari je napisal tudi vnaprej, še preden so se mu zares zgodile v njegovem življenju.